Sklepna prireditev Moja dežela lepa in gostoljubna je tokrat zaradi omejitvenih ukrepov glede COVID-19 potekala v obliki posebne oddaje, v okviru katere so se predstavili prejemniki nazivov. Med najboljšimi so tudi ponudniki iz regije. Učna pot Drvošec na Cerkniškem jezeru v Notranjskem parku je med tematskimi potmi osvojila prvo mesto. Med mladinskimi prenočešči je drugo mesto zasedel Youth Hostel Proteus Postojna, med kampi pa se je Camping Plana uvrstil na tretje mesto. Posebno priznanje v kategoriji Vaška jedra je prejel Sevšček iz Begum pri Cerknici. Skoraj 4 km dolga tematska pot Drvošec, na kateri so tri opazovalnice za ptice ter vrsta interaktivnih infotočk, poteka ob Cerkniškem jezeru, večinoma po gozdnem grebenu. Ker pot poteka po nekoliko dvignjenem terenu, ponuja prekrasne razglede na presihajoče jezero, slivnico in širšo okolico. Gre za lahko peš pot ob pohodniški obutvi, primerno za vse generacije, predvsem so nad nekaterimi točkami navdušeni otroci. Obiskovalci parka se lahko po poti sprehodijo kadarkoli, zaradi menjave letnih časov in spreminjanja gladine ter velikosti jezera je doživetje na njej vsakokrat drugačno. Notranjski park v poletnem času organizira tudi vodene pohode po poti, s to ponudbo pa se povezuje z domačini. V letošnjem natečaju je sodelovalo 37 izletniških krajev, 39 mest, 13 turističnih krajev, 13 zdraviliških krajev, 7 mladinskih hostlov, 19 kampov in glampingov, 16 tematskih poti ter Petrolovi bencinski servisi. Strokovna komisija, ki so jo sestavljali krajinarji, geografi, turistični delavci, arhitekti, etnologi in drugi, je ocenjevanje opravljala od 1. avgusta do sredine septembra. Posebno pozornost so namenili celoviti ekološki urejenosti krajev in kakovosti turistične ponudbe. Del ocene so spet prispevali tudi spletni glasovalci.